koji do požaru i na rauni ti sreć. To ne mi ti bilo tano i urep šaj. To je ono već pridružen na naše člare, pa da se pridružimo tako občane, pa da oni se sa nam pridružio da vidio naše delo, da, da razumaju kaj počinamo. Mnogi gasilci se tudi prvi posredovalci, zato su na dan gasilci prvo pomoć pristupno stanje iz Kinskega zdravstvenega doma. Reševalec in te bolo. Vašem programu izobražujemo prve predsedovalce, kot rečimo preko gasilskih društev. Seveda bi bilo zaželjeno tudi v ostali občani, da bi se pridružili tem projektu. Pa mislim, je kar dosti interesov. Da ti gasilstvo oziroma pomagati ljudem preprosto zveze pod kožo, pravi tudi poveljnik TVD Alfa Črnograjskem polju Trigoš Mojzer. Ko greš na intervencijo, moraš imeti nova rešpekta, ne, če tako rečem. Je bila fajn, pa nekomu pomagaš, pa ti na koncu reče hvala in je. S tem ves trud, sve, kaj se dolžo ure za izobraževanje, je dosti nekaj plačano. Vem, da silec je čas, pa tudi lepo je. Če gasilce, kot pravijo sami, najbolj bogati prav prostovoljstvo, pa družbo bogati prav njihova srečnost. Letošnja poletna turistična sezona v Beli krajini je bila podobna tistim pred epidemijo koronavirusne bolezni. Za nekoliko manjši obisk so bili krivi predvsem slabo vreme na vrhuncu sezone in poplave na drugih koncih Slovenije. Reko Kolpo, ki velja za najdaljšo slovensko plažo, pa vse